Tokrat sem v Turčiji in preizkušam novi Galaxy Z6 Fold. Prav zanimiva zadeva, ker ima zelo velik zaslon. Za vse tiste, ki radi malo lažje preberejo kakšne zapise, predvsem pa tudi za pogledati fotografije v večjem formatu. Tako da ena nova zanimivost. Je pa tako, da kamere sicer niso tiste iz vrhunskega modela S24, malo slabše, ampak še vedno zadovoljiva kvaliteta. Za vse, predvsem, kot omenjam, za vse tiste, ki rabijo večji zapis za prebrati in s tem tudi lažji pogled na svoje slike.